Antinin neumni spraševalec. Oprostite, vaj lahko na hitro zmotno eno čist kratko vprašanje za vajo? Čist preprosto vprašanje. Dajte mi povedati ena zelo znana pesem, bom povedal naslov, ampak bom eno besedo noter izpustil. Pa me zanima, če boste znal povedati cel naslov. Gre pa takole. Bele, kaj, izaten. Bele, krizanteme. Kako? Krizanteme. Bele krizanteme. Meglice. Bele meglice iz Aten. Ja. Če ne vem, kakih antenah govorimo. Iz Aten. Aten! Ja, tak rečete. Ja, bele halje iz Aten. Make sense. Kaj pa ti praviš? Ne vem, neki grškega zihar. Kake halje, tako pa so časino, a ne, grški pa to ne. Bele halje iz Aten. Ja, recimo. In o čem bi govorila ta pesem? Bolj historično, ne? Kaj pa ti praviš? Ja, jaz bi rekla, ja, da je bolj kaka historična zgodba pesmi. Bele vrane iz Aten. Vrane? Vrane. Aha, o čem pa mislite, da poje potem ta pesem? O vranah. O vranah. Bele vrane. Iz Aten. Ja. Ali lahko gredo črni ljudje v belo hišo? Bela, ja, če mislite tisto v Washingtonu. Aha, tista je kaj? Ja, tista je bela hiša, pravijo. Kaj? Tam pa ne bi mogel iti noter. Tam noter pa ne? Ne, tam noter pa ne, seveda ne. Še bil je vprašanje, kdo bi lahko šel noter. Črni pa sploh ne. Tako. Več zabave že zjutraj. Antinin neumni spraševalec.